Vse prevečkrat imajo najranljivejše skupine potnikov, kot so starejši, slepi in slabovidni ali gibalno ovirani ljudje, težave z neoviranim dostopom do storitev javnega potniškega prometa oziroma do informacij o le-tem. Za izboljšanje dostopnosti in mobilnosti za vse občane sta Mestna občina Maribor in Univerza v Mariboru, Fakulteta za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo pristopila k sodelovanju v projektu Danova. Ocena dostopnosti v Mariboru je bila izvedena na glavni avtobusni postaji Maribor, na avtobusnem postajališču pri kompleksu City ter na avtobusnem postajališču na Ljubljanski ulici pri Univerzitetnem kliničnem centru Maribor. Ocena dostopnosti je bila pripravljena na podlagi metodologije projekta Danova. V oceni dostopnosti so sodelovali strokovnjaki, med katerimi so sodelovali tudi predstavniki slepih in slabovidnih, ki pri vsakodnevnih opravilih uporabljajo dnevno javni potniški promet. Ocena dostopnosti je pokazala potrebo po izboljšanju fizične dostopnosti same avtobusne postaje in postajališč, potrebo po izboljšanju dostopa do informacij pred in po potovanjem, potrebo po izboljšanju storitev za pomoč potnikom z omejeno mobilnostjo ter potrebo po dodatnih usposabljanjih in izobraževanjih za zaposlene na postaji ter odločevalce. S kontrastno barvo so bile označene stopnice na severnem vhodu postaje ter popravljena ograja. Na sami postaji so bili nameščeni večji vozni redi mestnega potniškega prometa. Na postaji je bila nameščena karta oziroma tloris postaje, na katero so umeščene pomembne točke na sami avtobusni postaji. Na 3 semaforiziranih prehodih za pešce je bila dodana zvočna signalizacija, na enem prehodu je bila povečana jakost signala in na enem prehodu podaljšan interval signala. Najopaznejša pridobitev pa sta 2 prostostoječa zaslona za prikaz voznih redov avtobusov, ki vsem potnikom omogočata izboljšano in kakovostnejšo dostopnost do informacij o voznem redu avtobusov. En zaslon je namenjen prikazu odhodov mestnega avtobusnega potniškega prometa, drugi pa primestnega in mednarodnega avtobusnega prometa. Oba zaslona sta interaktivna in omogočata drsenje po zaslonu in s tem prikaz večjega števila odhodov avtobusov. Oba zaslona omogočata večji prikaz odhodov avtobusov, imata protirefleksivno in protivandalno zaščito ter tako onemogočata bleščanje, ki vse prevečkrat povzroča težave slabovidnim, kadar gledajo na zaslone. Oba sta tudi obrnjena stran od sonca, tako da bleščanje ne bi smelo biti težava. Ta 2 velika monitorja, ki sta sedaj na avtobusni postaji, nam slabovidnim omogočata, da se jim lahko zelo približamo, kajti s tem, ko se približamo, lažje in bolje vidimo informacije, ki se prikazujejo na zaslonu. Poleg tega pa so informacije na zaslonu že v osnovi oblikovane tako, da so v veliki pisavi, da so kontrasti, ki so uporabljeni, dovolj dobri, kajti s tem se izboljša vidnost teh informacij. Zaslona prav tako omogočata drsenje oziroma upravljanje na dotik. To nam pride prav še posebej, kadar si moramo informacije, ki so bolj zgoraj na ekranu, potegniti bliže v višino naših oči. Mi smo še toliko bolj odvisni od javnega prevoza, saj pač sami ne moremo voziti avta, torej če želimo nekam priti ali je to v šolo, v službo, na družabne, športne dejavnosti, potem pač se moramo tja odpraviti peš z javnim prevozom ali pač moramo prositi nekoga, da nas tja zapelje. In ta pridobitev branja voznih redov na teh velikih monitorjih mislim, da bo vsem veliko pomoč. Monitorja tako prikazujeta aktualne odhode avtobusov, saj prikazovanje informacij namreč pomeni tudi veliko dela s prilagoditvijo prikaza podatkov za prikaz na zaslonu. Tehnično pa monitorja omogočata mnogo več in tako že razvijamo ideje za prikaz dodatnih informacij in možnosti iskanja informacij o prihodih in odhodih avtobusov. V okviru projekta so bila izvedena usposabljanja, ki so se jih udeležili zaposleni na Marpromu, ki imajo največ stika s potniki. Izvedeno je bilo tudi usposabljanje za druge deležnike, kjer so sodelovali predstavniki avtobusnega prometa Murska Sobota, Slovenskih železnic, Ljubljanskega potniškega prometa, Univerze v Mariboru in Mestne občine Maribor,
ki bodo znanja prenašali v svoje organizacije. Samo usposabljanje je zajemalo vsebine, pomembne za delo s potniki z okvarami vida. Izvedlo ga je Društvo študentov invalidov Slovenije. Za podjetje Marprom je usposabljanje pomenilo velika pridobitev, velike dobre izkušnje, predvsem za voznike in pa osebe, ki imajo stik z slepimi in slabovidnimi. Kako jim pomagati, kako v določenih trenutkih, ki potrebujejo našo pomoč, pristopiti. Tako da, ja, dobra stvar za nas. Po oceni Evropske zveze slepih, 96% prometnega sistema v Evropski uniji še vedno ni v celoti dostopnega slepim in slabovidnim ljudem. In več kot 30 milijonov slepih in slabovidnih ljudi ne more samostojno potovati. V okviru projekta Danova smo izboljšali dostopnost avtobusne postaje Maribor, zavedamo pa se, da naše delo še ni končano. Mestna občina Maribor se bo v sodelovanju z Univerzo v Mariboru, občinskim svetom invalidov, medobčinskim društvom slepih in slabovidnih Maribor, Društvom študentov invalidov Slovenije, Marpromom in drugimi deležniki še naprej trudila za izboljšanje dostopnosti do objektov in storitev v mestni občini. Nikogar ne bomo pustili zadaj.